pozdravljeni vsi skup. Ta decembrska predavanja ponavadi pomenijo malo sip, tako da tisti, ki ste se vsem potrudili, pa pašali cena, da ste tukaj. Tako zelo grobem in posplošeno rečeno, mislim, da obstaja dvoje pristopov do predavanja. Lahko imaš eno zelo izčiščeno tezo, ki potem koncizno zasleduješ po korakih in na koncu pač izpelješ. To je prvi pristop, drugi pristop je pa pač ta zgodovinski, kronološki, ko se pač prehajaš skozi neko dano obdobje. Žal ste danes prišli na predavanje, ko bo o tej drugi stvari, o čemer bom govoril nekako v tretjem delu predavanja. Je pa tako, da mislim, zgodovinsko predavanje samo po sebi, vsaj meni vedno pusti malo grenek priokus, ker pač zgodovina je široka stvar in karkoli o čemer govoriš, če ni dobro, utemeljeno na neki ravni, ki ni samo empirična, zelo hitro lahko padaš samo v pač, anekdote ne, in dogodkovno zgodovino. Zato pred tem zgodovinskim pregledom se bom vzel kar precej časa za teoretsko utemeljitev, kar bom na koncu recitiral. In še pred tem pa malo pač par besed razmisleka povedal o tem, zakaj sem se odločil za točno določene teoretske utemeljitve in za točno določene teme, ki bom zasledoval v današnjem predavanju. Skratka, ko rečem politične strategije, bom pretežno govoril o socialnih demokratih, komunistih, levičarjih, revolucionarjih, leva scena. Ne? Zdaj, zakaj? Najprej bi se naslovil na Wallersteina in to mislim, da bo edina referenca Wallersteina danes, zato ker pač v resnici njegove koncipiranje države precej nezadovoljivo. Wallerstein govori o nečemu, čemu pravi globalna politična geokultura. Začnimo v letu 1789, ko se zgodi en veliki dogodek, oziroma dogodek z velikim D, ki je francoska revolucija. Po Wallersteinu, pa tudi ni edini, ki piše o teh stvarih, po tem dogodku nič več ni tako, kot je prej bilo. Pač ljudstvo postane suveren, oziroma se kot tako pripozna, in sprememba, zgodovinska sprememba postane družbeno dejstvo. Ta Metternichov nazor zgodovine, ki bo nespremenljiva, pač bolj kot ne ga dejansko lahko pač pokopimo. To prisili politične skupine, da se odzovejo in način, kako se odzovejo, sledi nekim določenim vzorcem in to je tista stvar, ki je Wallerstein pomenil geokultura. Čist najbolj splošno rečeno, politične predstave o tem, kako ne bi izgledala družba in kam bomo vodili zgodovino, padejo v tri predale. Na eni strani tisto, kar je bil stari politični establishment z vsemi plemiči in klerom in tako naprej, je zadeva, ko dobi ime konzervativizem. Na drugi skrajnosti je nekaj, ker ima ambicijo spremeniti družbo, obrniti status quo in kar bomo za zdaj poimenovali radikalizem. In vmes je ta neka vmesna zadeva, ki jo poimenujemo danes še liberalizem in ki je po Wallersteinu veliki zgodovinski zmagovalec te perturbacije političnih nazorov. Centrist liberalizem triumfant, mislim, da je njegova fraza. Zdaj, tukaj smo še na ravni čist zgodovine idej in mislim, kar vela Wallersteinu malo čitati, je pač, da prekomerno ostaja samo na tej ravni. Med temi tremi izmi v resnici obstaja ena ogromna asimetrija. Zdaj, če to malo ponazorim, vzajmo recimo primer Srednje Evrope. Trije zopet veliki dogodki, ki so kongregacija političnih skupin, ki grejo organizirati Srednjo Evropo na način, ki se njim zdi smiselen. Leto 1815 se zgodi Dunajski kongres. Visoko diplomatsko srečanje bi temu rekli danes. Tam so ruski car, pruski kralj, habsburški monarh, pač politični establishment Evrope. Na tem srečanju je ustanovljena
Sveta alijansa, ki imam ingrede potem šest let kasnej kongres v Ljubljani. Stara Ljubljana danes gleda tako kot zgleda zaradi tega srečanja. Skratka, srečanje establishmenta svoje dobe. In seveda ambicija tega srečanja je pač ta Metternichova maksima naj se nič ne spremeni. Eno generacijo kasnej, leta 1848, Evropa je precej nemirna tega leta, Berlin, Pariz, Dunaj, so mesta, Praga so mesta na barikadah. V Frankfurtu je tega leta sklicana skupščina. Precej teh skupin, ki jih bomo pač poimenovali zdaj liberalci, skliče skupščino v Frankfurtu in ima namen napisati ustavo za tedanjo politično tvorbo, ki jo danes poznamo kot Nemčijo. In se pač to poznate, bolj kot ne srednješolskih učbenikov, pregovarjajo o tem, kakšne meje bo imela ta država, pišejo jo ustavo, bolj ambiciozno, manj ambiciozno. Niso pa to še najbolj drzne sorte liberalne politiki, ohranili bi še monarhijo in krono želijo izročiti pruskemu kralju. Ta gladko reče ne hvala. Njemu je pod častjo, da bi nekaj tako svetega prejemal od meščanskih politikov. Skratka, ponovno neka kongregacija politikov srednje Evrope, čigar politična teža in dolgoročni zgodovinski vpliv je že bistveno manjši. Dajmo zdaj preskočiti še generacijo kasneje. Kaj pa radikalci? 1864 se zbere kopica radikalcev iz srednje Evrope na srečo in ustanovi internacionalo. To, kar danes poznamo kot prvo internacionalo. Zdaj, povedna stvar je že ta, da to srečanje se ni odvilo v srednji Evropi, odvilo se je v Londonu. Cel ta kup ljudi, ki so okoli leta 1848 zganjali zdrahe z Marksom na Marksovi mes, je v nadaljnih letih pač izgnanih in bolj kot ne edini prostor, kamor se lahko zatečejo, je Anglija. Deloma zaradi tega, ker gre pač za družbo, čigar pač represija je bila bolj mila iz ene cele vrste razlogov, kot drugod po Evropi v tem času, in deloma zato, ker gre pač za državo, ki je politično sprta za vsemi ostalimi in je do neke mere čiste sele potem sprejemati pač razne zdraharje. In tam so bili skratka Marx, tam je bil enkrat Plesalovcev, tam je bil Mazzini, italijanski republikanec, pa je prvi človek, ki omeni idejo Združene Evrope in tako naprej. Mislim, kdorkoliko je bil na kakvi skupščini v življenju, mislim, si lahko predstavljal, da je to bilo verjetno precej trollfest srečanje. In mi grede Bakunina sploh še ni bilo, on se pridruži prvi internacionali šele na tretjem srečanju in potem se začne ta veliki spor med zgodnimi socialisti in anarhisti. Skratka, eminentno državniško srečanje, poskus sprememb in pa nekaj, kar je še zelo, zelo v pobojih in bo moral propast, zato da se ustanovi druga internacionala, zato da se šele zaženja pač organizirana gibanja, ki jih kasneje več ne poimenujemo tako zelo radikalna, ampak rečemo delavska, socialistična in tako naprej. Skratka, ena precejšnja asimetrija je tukaj na delu. Zdaj, ta asimetrija mislim, da je dovolj velika, da bi lahko govoril o v bistvu dveh idealnih tipih. Ta Wallersteinov skratka je trojica, radikalizem, liberalizem, konzervativizem, ampak zaradi časa, kaj je trajal za to, da se je konstituiral radikalizem, ta najbolj levi pol, in zaradi moči, ki je imel ta desni, konzervativni pol, mislim, da predtem lahko govorimo o eni druge sorte geopolitiki. In zdaj, če še ohranimo ta primer iz srednje Evrope, ne? Mi grede levita, da mu govoriti levica, sredina pa desnica. Ne? To izvira v bistvu dejansko iz francoske revolucije, ki so se tako posedali in od takrat dalje se kao posod tako posedijo. Ne? Zdaj, v Habsburški monarhiji, 1867, ki tudi končno dobijo ustavo in parlamentarno reprezentacijo in se tudi posedajo, se te levice, desnice in sredina zgledajo malo drugače. Na desni strani si imel nekaj, kar bi pač poimenoval nediferencirane nation building projekte. Tukaj, to je ta ena stvar, s kjero so se o tem govorili recimo Rastko Močnik,
Levi Strauss, recimo, na katerega se Močnik navezuje, pač to je nična inštitucija v polnem pomenu besede. Mislim, takrat je dejansko tako funkcionirala. Nična inštitucija pomeni to, da družbene skupine, ki imajo pač različne politične interese, se kljub temu pripoznavajo skupne interese v imenu nečesa drugega, kar je ponavadi nacija. Ne? In v tistem cajtu, to je arhetipsko 19. stoletje, to dejansko funkcionira na ta način. Ne gre še za to, da bi bili razni politiki levo, desno ali sredinsko usmerjeni. Gre za to, da, mislim, konkretno v slovenskem prostoru se vsi prizadevajo za to, da slovenščina lahko obstaja v osnovnih šolah. Ta nivo politične nediferenciranosti je prisoten na temu, kar bom zdaj pomenil desni pol. V sredini je nekaj, kar bi imenoval lahko konzervativizem, ampak mogoče bi poimenoval to tudi lahko integralizem. To so razni royalisti, monarhisti, pristaši teh in onih monarhov, v tem primeru konkretno Habsburške dinastije, čigar politične predstave so te, da priznavajo politične razlike, če recimo Hrvaška ima državljanske pravice še iz časa, mislim, pač državno pravo še iz časa, ko je Ogrska okupirala in potem se ta združila v Habsburško monarhijo in tako dalje, je to potem integralisti priznajo, to je kron v to je dragulj v kroni Habsburške monarhije in pač njihove politične predstave so v nekem smislu pač verjamem, da je možnost za harmonični soobstoj različnih političnih oziroma etničnih skupin pod žezlom tega ali onega modrega monarha. Ne? Tudi recimo tudi za slovensko politično sceno zelo prezentno, ne samo tam okoli leta 1848, ampak zelo tja delo, če vse do leta 1918. In na levici te geopolitike, ki jo opisujem, je pa ta stvar, ki jo poimenujemo liberalizem. In liberalizem tiste dobe je pomenilo uvajanje svašta nekih političnih novotarij, od širjenja, od parlamentarne reprezentacije in širjenja političnih pravic, seveda se zdaj še samo za moške in za bogatejše, pa do liberalizacije trga, do ekonomskega posodabljanja in tako naprej. Ampak to v času, preden se konstituira radikalizem, je tisto, kar je bilo pripoznano kot, kar je zdaj idealno tipsko pripoznano kot levico. Skratka, imamo pač te dve idealno tipski trojici. Na eni strani, najprej, pa recimo temu geopolitika 19. stoletja, liberalizem, integralizem in pa ta nacionalna ništa institucija. In potem, ko se formira geopolitika, kakršno postavimo, poznamo še danes, se cela zadeva nekako malo premakne za eno koleno bolj levo. Ne? Ništa institucija v polnom pomenu besede razpade, politične razlike postanejo pomembnejše, kot samo to striktno projekti nacionalne izgradnje. To, kar je nekdaj bila ta harmonična, integralna sredina, postane današnji konzervativizem na desnici. To, kar je bil nekdaj progresiv, v nekih pomenih besede progresiven liberalizem levice, postane sredina v današnjem pomenu besede in na levici se od prve proti drugi internacionali in naprej skozi zgodovino delovskih gibanj konstituira organiziran radikalizem. Skratka, te dve idealno-tipski sistematizacije sem zdaj lahko to naslikati. Zdaj z tega bi ene par točk izpelil. Ena recimo točka bi bila, pa tole zdaj še ni neposredno vezano še s teorijami države, ampak mislim, da dejansko obstaja neka stvar, ko bi oporoval marš civilnih skupoščin skozi zgodovino. Ne? Pač neke stvari, ki so včasih valale za izjemno progresivne, sploh na področju civilnih svoboščin so danes samo umevne. In jaz si predstavljam, da bi to lahko nadaljeval se. Ne? Predstavljam si naslednjo generacijo politikov krščanske demokracije, ki bi sprejeli LGBT. Ne? Zdaj, če malo bolj zlobno to stvar poimenujem, prej bodo krščanski demokrati pristali na gay marriage, kakor pa si predstavljali, da bo lahko konc kapitalizma. Ne? Za splošno interpretacijo tukaj je ta, da pač ene stvari so
reconcilable, da se jih pomiriti z kontradikcijami kapitalizma, druge stvari pa ne. To je nekaj taka splošna debat, poanta. Druga stvar, ki bi jo rekel, obstaja neka tendenca, če se zmislim besedo, podesnjenja označevalcev. Ne? Pač to, kar je včasih bila progresivna, to mi poznamo iz zgodovine levice. Ne? Socialni demokrati so se prodali, je ta bila Maksima tam iz leta 1914, potem recimo v marsikaterih političnih okoljih danes beseda socialist pomeni zelo levo sredinsko stvar, recimo v romanskih deželah, Francije, Španije in tako naprej. Ampak to je samo zgodovina levice. Ne? Beseda republikanac, recimo, v francoskem pomenu besede, v času francoske revolucije je pač republikanac radikalc. Ne? In zgodnja levica je pač ta jakobinska levica, prizadeva se za demokratizacijo družbe, treba je obglavati kralja. In to do neke mere te uspe in potem ugotoviš, da tam nekje obstaja neka razredna, da potem obstaja še razredni boj. Ne? Pač, beseda republikanec skratka sprva vela za nekaj zelo progresivne, ne? Kot tako seveda tudi Marx in ostali jo pripoznajo. Ne? Ustanovni kongres druge internacionale se zgodi ob stoletnici francoske revolucije v Parizu leta 1889. Skratka, potem beseda republikanec tam nekaj v 30-ih letih 20. stoletja v Franciji je recimo že zelo divergenten pojem, radikali drugač v njihovem se imenujejo stranke republikancev v Franciji. In recimo levi pol radikalov sklepa koalicije z socialisti in komunisti, ta taktika ljudske fronte, ki dejansko potem pride iz tega naslova na oblast prvi socialistični predsednik v Franciji. In potem, če preskočimo še ene par političnih generacij naprej, ne, dejansko obstajajo stranke radikalov v Franciji še danes in pač to je še malo bolj desno Sarkozija. Ne. To je obramba, demokratičnih vrednot Francije, ki smo jih dobili od naših razsvetljenskih filozofov, ki jih ogrožajo muslimanski imigranti, ki se ne znajo socializirati s to visoko politično kulturo. In radikalni migranti politično niso uspešni, zaradi tega, ker pač ta imaginarij uspešno prevzema Front National, ki se postavlja v obrambo progresivnih francoskih vrednot. Seveda obrambo se izvaja na ta način, da treba pometati vse imigrante. Skratko obstaja ta tendenca reapropriiranja progresivnih vsebin, ki prihaja skupaj s tem, da postajajo samoumevne. Vsaj na tem področju civilnih svoboščin, kamor tudi pač demokratične procedure prišteva. Naslednja poanta, ko bi jo rad naredil, v tej vertikali liberalizma, ki je bil nekdaj bolj progresiven in danes ga definiramo kot bolj sredinskega, mislim, tukaj je razlog, zakaj se ne bom onkraj tega malo daljšega uvoda posvečil liberalnim teorijam države. Namreč, nisem ta najprimernejši človek za to sodbo, ampak kakor sem bral o klasičnem liberalizmu, pa neoliberalizmu, pa laissez-faire liberalizmu in tako naprej, v resnici ni koherentne ločnice glede odnosa do države. Mislim, tako 150 let nazaj, ko imaš klasike, imaš take ljudi, imaš take mislice, ki zagovarjajo več državne intervencije, pa take, ki zagovarjajo umik državne intervencije in isto vela tudi danes s temi neoliberalci, z Mont Pelerino, tem društvom, iz katerega je pač cela zadeva išla. Ne vem, mislim, pač tako, na konkretni ravni imajo vsak malo drugačno mnenje in te stvari so zelo v resnici fluidne in nestrukturirane. Tudi Hayek je recimo govoril, da pošta bi morala biti državna, zato ker je to tehnični monopol, ker ni smiselno, da cela plejada podjetij postavlja vsako svojo komunikacijsko infrastrukturo. In potem mu bodmin se zbesno ostane iz mize, ne, in vrže stran mizo za teh srečanj,
mu vržel brk, pač niste vsi en kup socialistov. Mislim, v resnici ni tako zelo strukturirana zadeva, moja sodba čez palec je ta, da v času klasikov, Adam Smitha in tako dalje, mislim, to je bil razsvetljenski projekt. Tako kot so francoski razsvetljenci, ki so se ukvarjali z etiko in politično filozofijo, rekli, pač človeka je treba izoblikovati in to je pač rezultiralo vse tja v ustanavljanju državne ideologije, vere, razume in take stvari. Mislim, tako so bili tudi te naši škotski razsvetljenci, ekonomisti, mislim, isto tako so bili razsvetljenci. Ne? Pač država oziroma organizirana politična akcija je tista, ki mora ustvarjati tako družbo in takšen trg, kakršnega želimo. Ne? Politična intervencija v tistem cajtu je bila proaktivna in akademska misel tistega časa je poznavala kot tako. Ne? In tukaj bi mogoče pač spomnimo še na dve stvari. Ena je Marx in njegovo pisanje o tako imenovanju primarni akumulaciji, enclosure of the commons in tako naprej. Drug vir je Polanyi in njegova velika transformacija. Čigar osrednja poanta je to, da pač konstituiranje klasičnega liberalizma, kao dereguliranega in tako naprej, je potrebovalo projekt močne države, ki se je hkrati konstituiral in ki je poskrbel za vse te stvari. Kasneje, ko se liberalizem pomakne v sredino, se začnejo te tendence k temu, da se stanje, ki je sedaj že status quo stanje, naturalizira v smislu, država mora dati roke stran, trg se lahko organizirati sam od sebe in to je tisto, kar danes poznamo, pač kot neoliberalizem. Ampak mislim, tudi ta zadeva po svoji intelektualni koherentnosti ni tako zelo, mislim, ni, ne. Pač, mislim, da ni bilo republikanca, ki bi zagovarjal imenu Free Market Values, da bi ne bi bailout ali pač Chrysler, pa General Motors, pa Ford in tako naprej. Pač, ko pride do tega mislim, priseganje na svetost, doktrin in ideologij, mislim, da je predvsem koherentno, kakor je na levici. In to je nekaj, pač moj razlog, zakaj se ne bom okraj teh bežnih in dost povšalnih opomb ukvarjal z liberalnimi teorijami države. In moja zadnja opomba je slednje, kar se tiče radikalizma levice. Ravno diametralno nasprotno od predhodnih dveh, mislim, da v strukturnih dejavnikih te geopolitike tečijo razlogi za to, pregovorno prepirljivost levice. Ne? Pa tudi za pregovorni intelektualizem levice. Ne? Pač, kako bomo razrušili obstoječi red, da bomo najprej pravilno interpretirati Hegla in se pogovoriti o tem, ali je bila Sovjetska zveza za državni kapitalizem ali ne. Ampak to samo po sebi ni ta ključni del. Ne? Mislim, obstaja tudi hudi spori na levici, ki niso šli v intelektualiziranje. Ne? Mislim, levica, še bolj kot pri Heglu in Trockemu, se levica pokolje pri eni drugi stvari in to je vprašanje, kaj je ta prvi korak, ki ga je treba narediti. Ne? Kaj je recimo ta najbolj eklatanten primer, španska državljanska vojna, maj leta 37, se streljajo anarhisti pa trockisti, pa te hardcore komunisti na ulicah Barcelone. Ne? Pač niso se streljali zaradi visokih, vzvišenih intelektualnih debat. Intelektualno utemeljitev tega je bila največja stalinistična banalnost ever. Pač obtožili so trockiste, so kriptofašisti, ki hočejo pokopati ta levičarski neumnost. Ne? Pač mislim, v resnici, zakaj prihaja vedno znova in znova do teh stvari in včasih tudi na nivoju pač medsebojnega obračunavanja na vojaški način, je pač to, da se je vprašanje, kaj je ta prvi korak, ki ga narediti v situaciji omejenih resursov, energije, kadrov in v politični situaciji, v kateri probaš spremeniti stvari, ki niso pod tvojim nadzorom. Ne? Španska državljanska vojna je bila pač en večen spor med tem, a nadaljevati revolucijo,
na škodo vojaških uspehov v državljanski vojni, ali najprej poraziti fašiste, ampak zato pač pedenati industrijo, organizirati stvari na ta klasičen kapitalističen način, seveda na škodo te katalonskih uspehov revolucije in tako naprej. Skratka, to je pač večen spor in struktura. Tako da, moja, v tem dolgom uvodu sem hotel skratka povedati sledeče. Moj razlog za izbiro levice, ko se pogovarjamo o političnih strategijah in teorijah države in prepletenju enih in drugih, je ravno v tem, kaj je ta stvar tukaj vedno najbolj intelektualno koherentna in najbolj pereč problem iz razlogov zgodovinskih in strukturnih, ki sem jih zdaj probil s parimi anekdotami ilustrirati. V liberalizmu je ta stvar precej bolj fluidna, konzervativizem pa pač teorije države ne potrebuje. Ne? To je, mogoče sem še ta fusnota, to mislim, da je najbolj splošen pomen besede ideologija. Pač obstruiranje in odmišljevanje razlogov, ki so relevantni, ampak jih ne, ampak jih znotraj enega omejenega polja ideologije, ki ni lažen, ki je v resnici dekontekstualizirana resnica in ostalo odmisliš. Ne. Konzervativizem in njegov odnos do države, pač uporab države, kakršna je kot starting point, tako je vedno bilo, tako vedno bo pika. To je vsa teorija države, ki jo ima. Ne. Ali pa ne vem, mislim, vzajmo se trenutek za to, da smo tako iskreno šokirani nad tem, da skrajno desničarska gibanja nimajo teorije rasizma. Ne. To je tako najbolj samoumevna stvar, ali tako, če se prošli iz distance in pomisliti na to. Pač, zdaj so recimo nemiri pač po Ameriki zaradi tega, ker črnci skačejo pred policijske metke. In pač, če ti ni znan ali če odmisliš bolj ali manj voluntarno podatek, da je več revščine med črnci in da je stopnja političnega pregona črncev v Ameriki disproporcionalno visoka, potem ti ostane samo ta podatek, da so črnci tisti, ki razbijajo trgovine. In to ni samo manj natančna slika. Ne? Pač ljudje in akademiki in misleci, levičini in tako naprej, pač vedno iščemo razloge. In, če odmisliš en razlog, potem boš kot ključen razlog identificiral enega drugega. In to konstantno delamo. Ne? Tako, skratka, to je razlog, zakaj konzervativci nimajo teorije države, zakaj je teorija države v sredini flimzi in zdaj končno nadaljujem s tem, kaj je pravzaprav levica delala s teorijo države. Zdaj, na začetku te zadeve je začel bom pač s pisovanjem intelektualne stvari na pač nivoju intelektualne zgodovine. Treba je povedati pač, kar se samega Marksa tiče, to, kar je delo z Das Kapitalom na eni strani in to, kar se pač stvari njegove fusnote, kar se tiče države, to enostavno ni pač na istem nivoju. Ne? Če tukaj citiram Jessopa, to, kar pač je Marksovo pojmovanje države, so pravzaprav štiri stvari. Filozofske refleksije, sodobna njegova, skratka, sodobna zgodovina, nekaj novinarstva, pa nekaj bežnih opomb. Filozofske refleksije pomeni to, da pač Marks prvič trči na državo, takrat, ko se ukvarja s Hegelom in to je pravzaprav še vedno mladi Marks, ki operira s filozofskimi pojmi, tipa obče, univerzalno, in pravzaprav bolj kot ne obračunava, ne toliko s Hegelom, ampak z mlado Hegelovci. Sodobna zgodovina, to pomeni, ne vem, 18. Brumer, Ludvika Bonaparte, to pomeni njegovo ukvarjanje, njegova analiza čisto sodobnih dogodkov v Franciji, Angliji in Nemčiji, kakšne so bile koalicije, kompromisi tega, kdo je bil na oblasti, v bistvu precej dobra
ne vem, recimo, da ima toliko imenati sociologija moči, ni pa to teorija države. Novinarstvo, pač po Marksovih samih besedah, primoran je bil začeti se ukvarjati z ekonomijo in državo in temi stvarmi, ko je za Rheinische Zeitung pisal članke o ne vem, zakonih, ki preprečujejo krajo lesa v Porenju. Pač, še vedno premalo, da naredimo iz tega teorijo države. In ta zadnja stvar, sprotne opombe, je pa resnic pač, predvsej pomembna stvar za moje nadaljno izvajanje, tako da jih bom par naštev, ne samo od Marksa Nigerde, ampak še od Engelsa. Velikrat se zgodi, da pač razne metafore, pa to ne sem pri marksizmu, so pač smrt teorije, ki se jih začne imati kot prej preverite poenostavitve. In pač, ko Marks in Engels v komunističnem manifestu rečete, da pač država je izvršilni odbor buržoazije, pika, ko recimo v kritiki politične ekonomije Marks reče, da bo probil v predgovoru reče, da bo probil v dveh straneh svoj teoretski politični nazor razložiti in potem pač našteje, jaz ste tam njeno, če tako probamo grobo ponazoriti, tam imaš neko bazo in nadstavo. To so te pač bežne opombe, ki se pišejo 10 in 20 let pred kapitalom in ki so jih kasnejši samoklicani nadaljevalci Marksove dediščine vzeli pač preveč zares. Pri Engelsu je podobno, ne? Engels je kao bolj načrtno, kot Marks se ukvarjal z teorijo države in v izvorih državne države in zasebne lastnine. Piše o tem, kako je država idealni kolektivni kapitalist, to se je tudi preveč strogo vzel. Skratka, pač bežne opombe, ne? Ka, mislim, če malo nabežno, na hitro odrecitiram, pač ta intelektualni itinerarij bibliografije Marksa in Engelsa, ne? Mislim, 48. skratka se že napiše pač manifest komunistične stranke in potem Marx je izgnal v Anglijo, potem se za 20 let zabarikadiral v londonsko knjižnico, City of London Library, ali kaj že, in tam pač razmišlja o tem, kako bo pač napisal svoj magnum opus. Ne? In leta 1959, to je že 11 let od te pavšalne sodbe, v vojnih kritike politične ekonomije, ki je bilo tudi pripravljalno delo samo za kapital, pač napove, da želi izdati 6 zvezkov. Ne? In to so najprej kapital, zemljiške lastnine, mezno delo, to je ta sveta trojica. Ne? Imamo kapitaliste, ki profitirajo s profitom, imamo zemljeposesnike, čigar prihodek je renta in delavce, ki dobivajo mezdo. To v grobem je to, kar pač danes poznamo kot tri zvezke kapitala po Engelsovi uredniški intervenciji, o tem bom še govoril. Druge tri stvari, ki jih žal nismo dočakali, so pa država, zunanja trgovina in svetovni trg, po Marksovih lastnih besedah. Tukaj vmes dajem eno podpičje med to dvoje, ne? Ko v resnici mislim, da nadaljna 150-letna intelektualna zgodovina je v resnici zelo velikrat oscilirala med tema dvema poloma, pač, ker gre v bistvu za dve enoti analize. Ne? Ena enota analiza je pravzaprav država in kako je organizirana v smislu njenih produkcijskih procesov in potem znotraj tega imamo delavce pa kapitalisti in tako naprej. Druga je pa enota analize, ki je bomo rekli država ali trg ali svetovni trg in tako naprej. Je pa ta stvar, ki se bolj opisuje v sfero cirkulacije, in pač izziv je, kako te dve stvari misliti skupaj in zelo velik nadaljnih teorij je v bistvu bolj kot ne, pač samo preskakovali iz ene smeri v drugo. Skratka, nadaljna intelektualna zgodovina potem, 61. Se je izdana še teorija presežne vrednosti, ki je še eno pripravljalno delo kapitalu, in potem 67. Je končno iz 20 let po komunističnem manifestu in končno je izdan prvi zvezek kapitalu. In potem Marx umre.
Nadaljna dva zvezka potem pač sta izdana pod pač Indusovim urejanjem. Ampak vmes se je še nekaj stvari dogajalo. Leta 77, to je že čas, leta 77, bom takole rekel, pač je izdan Anti-Düring. Engelsovo delo, v katerem polemizira z Eugenom Düringom in njegovo trditijo, da je izdelil celovit politični nazor za socialdemokratsko stranko. Kaj pravzaprav, če ne pravzaprav tu govora? Leta 1869 se ustanovi Nemška socialdemokratska stranka in zelo hitra rata hudičeva dobro organizirana. Zdaj, o tem je v bistvu Anej Lani predavil kar nekaj, pač, ne vem, kar sem od njega si zapomnil, recimo na te anekdotalni ravni, to je bila država v državi, izdajala je, mislim, koliko že, 60-70 dnevnih časopisov v Nemčiji, imela je hudičevo velik članstvo, ker je bilo hudičevo dobro organizirano. To je že druga internacionala čas organiziranih delovskih gibanj in njihovih predstavnikov. Ampak to gibanje, mislim tako, manjkala mu je proaktivna ideologija, kaj pa narest. Ne? Znalo se boriti sicer za više mezda in boriti za delovske pravice, ampak vstajala je dansko ta debata kaj onkraj tega in Düring je tisti, ki je pač trdil, da ima recept. Pa mislim, da ni potrebe, da bi zdaj razlagal, o čem ga vela kritizirati. Engels kratka je objavil polemiko s tem. In v tej meri, v kateri je ne samo napadu Düringa, ampak je tudi postavil lastno proaktivno ideologijo temelji na Marksu, je pravzaprav Engels začetnik nečesa, kar Heinrich poimenuje svetovno-nazorski marksizem, Weltanschauung Marxismus, v moji slabi nemški izgovorjali. Če zdaj uporabljam kar Heinrichove lastne besede, v katerih je zelo dispesiven do tega delo, gre za zbirko precej schematskih pojmovanj, izredno preprosto zasnovan materializem, meščanska vera v napredek, nekaj močno poenostavljenih elementov Hegelove filozofije in kulisa Marksovih pojmovanj so bili skombinirani v enostavne formule in razlage sveta. Zdaj, a smo na tej ravni še preveč strogi do Engelsa, da ga obtožimo s takimi dispesivnimi besedami, mogoče. Konec koncev, mislim, če je kdo bil sposoben urejati to skrpucalo Marksovih zapiskov, ki so vsi ti pripravljalna dela so posegali tam po 1400 strani, potem je bil to Engels. Ne? Engels recimo potem zadolži za pripravo enega od teh pripravljalnih del Karla Kautskega, ki postane velik vodja nemških socialdemokratov, ki že malo bolj poenostavljena se odloteva teh stvari. Ne? Karl Kautsky recimo leta 1887 izda ekonomske doktrine Karla Marksa, kar je povzetek njegovega povzemanja pripravljalnih Marksovih del. To je med drugo in tretjo izdajo kapitala, med izdajo druge in tretjega zvezka kapitala med grede. To je bilo hudičevo brano delo. Ne bom si trdil, da bolj brano od komunističnega manifesta, ampak tam gremo v to smer. In pač tam je že ogromno nekih poenostavljenih formul, na kakšen način se poenostavljajoče bom povedal nadaljevanju. In potem Lenin, po nevih lanskoletnih besedah, je bil erfurtski socialdemokrat. To je bil človek, ki je zagovarjal politične nazore in strategije Kautskega, ki je bil sredina nemške socialdemokracije proti Rozi Luksemburg. In to traja vse do leta 1914, ko pač Kautski podpre vojne kredite Lenin pa pač reče. Ampak
tudi ogromno Leninovih političnih in teoretskih nazorov je pravzaprav prevzetih iz tega nemškega socialdemokratskega korpusa. In gre za ekonomsko reduktibilne, historično deterministične nazore. In to paketu, ta trajektorija Engels, Kautsky, Lenin je to, čemer se reče, čemer kar Heinrich poimenuje Weltanschauung Marxismus in kar je prisotno tudi pač v oziru političnih strategij in teoretskih nazorov države. Mi grede, mogoče sem še dve anekdoti, kar se tiče Kautskega in njegovega vpliva. Ne? Socializem ali barbarstvo, mi to poznamo od Rose Luxemburg, Kaut. Ampak ni res. Ona pravi, da povzema Engelsa, ki je to rekel, ona je to pisala takrat, ko je bila že zaprta, bo čez par mesecev tudi ustreljena. Ampak skratka, socializem ali barbarstvo. In ona to pripiše Engelsu. Pa se človek, razumeš, da človek, ki pač je zaprt in dostopa do celovite knjižnice, da bi stvari pravilno citiral, zmotla se nekje v Engelsovem korpusu tega ni. Ne? V resnici je ona to pobrala od Kautskega in pač mešala je Kautskega in Engelsa. Ne? Tako kot ilustracija tega njegovega vpliva, kot kao tretjega velikega očaka marksizma po Marksu in Engelsu. Drug tak primer, koncept enostavne blagovne proizvodnje. V tej formulaciji, mislim, to tega v prvem in drugem zvezku kapitala ne najdeš. To najdeš v tretjem zvezku, v teh Engelsovih predgovorih, ki so izdani šele potem, ko Kautsky izda svoje ekonomske doktrine Karla Marxa, v katerih povzema to kot kao enega ključnih prispevkov Marxa. In to je ena zadeva, ki čisto te ravni fiziološkega branja očakov se potem reproducira še dolgo, dolgo časa. Ampak kar je tukaj ključne, bi vrnil vašo pozornost na sledeče. Kaj bi podnaslov kapitala? Kritika politične ekonomije. Kautsky na drugi strani in njegovo veliko delo, ekonomske doktrine Karla Marxa. Zakaj se mi zdi tole pomembno? V tem reduciranju Marxa in njegovih bežnih opomb o državi vred, pride do neke zožitve fokusa. In ta zožitev je ključni del svetovno-nazorskega marksizma, ki Marxa neha razumeti kot kritika politične ekonomije in ga dojema kot enostavno boljšega ekonomista od meščanskih, razsvetljenskih, škotskih ekonomistov. Enostavno imel je pač boljši načrt, kako organizirati ekonomijo, kako furati državo in zgodovina bo pokazala naš prav. Kaj se tukaj vmes spremeni? To je spet ideologija oziroma naturalizacija oziroma jemanje nekih izhodišč za samoumevne na mesto, da bi reflektiral njihov izvor. To je ključni del marksovske metode analize, mislim, česarkoli, pravzaprav, ne? Marx si je vzel ogromno cajta za to, da je pač analiziral meščanske politične ekonomiste in mislim, da ključna stvar je tukaj to, kar najdeš na 63. strani prvega zvezka kapitala, ko reče, da politična ekonomija je dojela vsebino vrednostne določitve, torej povezavo med delom in vrednostjo, nikoli pa se ni vprašala, zakaj ta vsebina prevzame točno to formo. In mogoče bi še dodal v točno tem določenem času, v katerem jo je. Ta pač bastardizacija Marxa po drugi strani pa pravzaprav sploh se več ne ukvarja z problematiziranjem konceptualnih izhodišč političnih ekonomistov meščanske dobe, ampak jih jemlje prav tako za samoumevne, s to razliko, da jemlje izpeljuje iz tega drugačne politične zaključke. Skratka, Marx je bil boljši ekonomist, skupno mu je bilo tako, kot recimo že, ne vem, skupno mu je bilo že z Adamom Smithom in Ricardom, da pač vsi so vedeli, da je delo vir vrednosti,
Razlika je samo v tem, da pač Adam Smith je bil glede tega optimističen, pač razdelili si bomo teritorijalno produkcijske procese in bomo delali bucike, medtem, kar Marx je pa izpeljal drugačen politični zaključek, ne, ta proces poraja trpljenje, izkoriščenje in zato ga je treba spremeniti. Med tema dvema zadevami je ena ogromna razlika. In to je nekaj, kar se potem reproducira tudi na področju teorij države. In zdaj se bom malo konkretne s tem ukvarjal. Mislim, da kar vsaj zame osebno, pa se vedno mogoče bolj za zgodovinarja kot za teoretika, je ključno pri tem polnošem interpretiranju kapitala, je to, da pravzaprav, mislim, s kapitalizmom se zgodita dve pomembne razlike za primerjavi z vsemi predhodnimi dobami človeštva. Eno je, kar so bila pred tem razmerja osebnega gospodstva in odvisnosti, če je hotel feudalc več bogatstva si nagrabiti, enostavno zvišil desetino in v primeru, da so se kmetje uprli, enostavno zatrli zadejo. Po kapitalizmu to poteka drugače. Vlada ta formalna svoboda in enakost. To pomeni, da v principu sta pač delavec in kapitalista pa popolnoma svobodna za to, da pač profitirate na trgu in no, stališče zakona je to, ne? To je to, če mo rečemo formalna svoboda in enakost in kar je nujen element kapitalizma in tudi kapitalistične teorije države. In druga stvar, kar je bilo predtem neposredno zadovoljevanje potreb vladajočega razreda, torej to, da je feudalec akumuliral bogatstvo in ga potem, če skrajšamo zapravo za luksus po vojne, to kapitalizmu več ne more potekati na ta način zaradi sistema konkurence, ki sili k vedno novim ciklom vrednotenja in akumulacije kapitala. Enostavno, pač od kapitalizma dalje si kapitalist zelo težko, mislim, pač, torej, lastnik produkcijskih sredstev, zelo težko prvož biti utopični socialist, zato ko bi enostavno bankretiral, mislim, tega zdaj ne rabim dlje razlagati. Skratka, to dvoje se mi zdi ta bistveni razliki. In zakaj to poudarjam? Zaradi tega, kar bi rad rekel, mislim, lepota te zadeve je ta, da na nek način, lepota takega razmišljanja je o tem, da pač na nek način je historičen. Gre za take sorte teorijo kapitalizma in teorijo kapitalistične države, ki je historična v smislu, da lahko opredeliš dobe, v katerih to velja in dobe, v katerih ne. In potem se damo na ravni historiografije pregovarjate, to nekaj, kar se zgodi 400 let nazaj ali 600 let nazaj ali okay, 5000 let nazaj in pogovarjamo se o tem, kaj pomenijo, ne vem, recimo ameriške sužnje lastništvo ali pa pojav druge sužnosti v vzhodni Evropi kot izjeme od pravila in tako naprej. V tem smislu zadeva je historična. Mi pa dogodkovno, arbitrarno. To je teorija kapitalizma in kapitalistične države, ki jo lahko zagovarjaš neodvisno od tega, a so v nekem trenutku kapitalisti, ali pa okay, vladajoči razred na oblasti ali ne, ali so v spregi z lobi ali ne, ali je kriza ali ni kriza, ali smo, pač ta arbitrarnost zgodovine je nekaj, kar ni edini vir, iz katerega izpeljevati take sorte teorije države. Ne? In to je razlika med proper marksovskim razmišljanjem o državi in tem, kar so marksisti dolgo delali. Pač, mi, enostavno, ne dojema se zadeve at face value, v smislu, pač je kriza in zdaj bomo to krizo uporabljali kot dokaz za to, da je kapitalizem na robu propada, ampak pač smo postavili nek B, kapitalistična država, ki ga izpeljujemo logično iz A. Kapitalistična država je država, ki temelji pač na teh in teh kriterijih, torej formalno svobodo in enakost, pa pač imperativ akumulacije kapitala. Brez tega ti ostane točno to, kar so pravzaprav levičari s teorijo države delali dolgo časa. Torej redukcija, teleologija, determinizem, vulgarni materializem.
Razlog, zakaj je to tako, je pač ta, ker so stvari, je malo at face value. Mislim, vzeli so pač dogodke svojega dne in jih izpeljevali kot pač ta ključni razlog, ključni dokaz za to, da pač imamo teorijo države, kakšno moramo imeti. Ne? Se to ne pomeni, da je Marksova teorija države, kakšno zdaj le anticipiram, kakšno predvidoma bi napisal, pa je ni, da je nujno resnična. Ne? Pač lahko se pogovarjamo o validnosti tega A iz A sledi B, ampak poanta je ta, da pač te stvari lahko ocenjujemo na neki ravni, ki je globja od samo historiziranja, ker je točno zadeva, ki so jo naredili pač vsi Marksovi sledilci. Ne? Ok, zdaj slednično, zdaj grem v ta tretji del svojega predavanja, ko sem prav teoretsko utemeljiti, kakšna je ta metoda, na kateri bi morala biti in na kateri bi bila izvedena marksistična teorija države. Se bom sprehodil še pač skozi to, kako so te stvari dejansko šle skozi dobo 20. stoletja. Zdaj, Marx je doživel dva pač velika politična namira v svojem cajtu, ne, vsaj v Evropi. Eno je skrat 1848, pomlad narodov, in drugo je Pariška komuna. Kaj sledi po Marxovi smrti, so pa še bistveno bolj prelomni dogodki, vsaj v smislu količine uporabljenega spomenika in smrtnih žrtev in političnih sprememb. Pa ne bom zelo dolgo in obširno tega razlagal, ampak pač tri letnice bi zdaj tukaj omenil, in to so 1914, 1917 in 1929. Zgodni Marx je pač bil še ta jakobinec, ki je govoril o tem, kako je treba se osvoboditi tiranije pruske aristokracije, ki ne dovoli demokratičnega opolnomočenja ljudstva. To skratka, kot sem na začetku razlagal, so neke stvari, ki tam nekje do leta 1914 si jih meščanstvo izbori. Ampak kaj se zgodi, ko se meščanstvo izbori to oblast? Prva svetovna vojna, desetine milijonov mrtvih, najhujši spopad v človeški zgodovini, ki mu sledi epidemija španske gripe, državljanske vojne in tako naprej. Neposredna posledica te zadeve je tudi najbolj eminenten revolucionarni dogodek 20. stoletja, to je oktobrska revolucija. In mislim, po mojem nam si ne predstavljamo čisto, kaj je ta stvar pomenila v tistem času. V času, ko ni bilo televizije, ni bilo radija, ampak kljub temu so te ideje potovale. Ne? Potovale so skupaj z vojaki, ki so se vračali iz fronte. To, da na neki Kubi, tudi primer, ki bi Hozbauer uporablja, na neki Kubi sekalec trsa ve, da tam nekje 10.000 km stran obstaja država, ki so jo prevzeli delavce, in da lahko tudi oni to počnejo. Ne? Pa to je Kuba, ki takrat še ni bila Castrova Kuba ali nič blizu. Kako to, da je Kuba ratala, na Kubi ratala komunistična revolucija, je zelo bizarna stvar, ki se mi zgodila ena par generacij kasneje. Skratka, mislim, na zelo, to je bil globalen dogodek, ne? Kaj je del ljudem, mislim, sezmičen je bil, no? Potresen je bil. In slednjič 1929, gospodarska kriza, hud zvon, revščina, pa to zdaj spet, mislim, da od enega lanskega predavanja pobiramo anekdoto, mislim, to, da zmanjka toliko denarja za gorivo, da potem začnejo avte na konjske vprege v revnih ameriških predmestih, skupaj seveda z vsem kriminalom in alkoholizmom in tako naprej, pa teh uvodnili in tako naprej. Mislim, pač to je bila kataklizma, ne? Mislim, na drugi strani, in razlog, zakaj tako obširno zdaj to spet razlagam, je pa ta, če se Sovjetska zveza v tistem cajtu pa ni doimela gospodarske krize, ne?
delavska država in njen marksovski racionalni sistem upravljanja gospodarstva je pa pač prosperirala. Mislim, zato, ker pač ni bila vpeta, Sovjetska zveza ni bila vpeta, mislim, vojno gospodarstvo ni bila vpeta v svetovno trgovanje, ni bila zaradi tega, kakor bolj kot ne je bila še vedno v vojni nizke intenzivnosti s temi družbami bolj, kakor pa da bi z njimi trgovala. Skratka, to so razloge, zakaj pač Sovjetske zveze do tega ni prišlo. Skratka, hočem reči, na ravni dogodkovne zgodovine, mislim, obstajala cela plejada razlogov, da se dejansko lahko iskreno verjel, da pač kapitalizem se bliža koncu. In točno to je glavna poanta teorij države v tem času, ki so bolj kot ne dobile vid, pač so se artikulirale v obliki teorije imperializma. Zdaj, glavni proponent teorije imperializma seveda je pač Lenin, ki govori o imperializmu kot najvišjem stadiju kapitalizma, kako je že naslov knjige. In tukaj je še čisti naslednik Kautskega in Engelsa. Pač, vzame empirično zgodovino svojega cajta at face value, Marksa jemlje kot ekonomista in ga historizira. In v osnovi zgolj napove, da pač Marx, ja, veste, on se je ukvarjal z pač tem trgovskim stadijem kapitalizma, ki pa je zdaj prišel v novo fazo, to je imperialna faza kapitalizma, ki je že zelo, zelo degradirana, parazitska, sprožila je svetovno vojno in pač to ne bo trajalo. Ne? Očitno the end times are near in kmalo bomo prevzeli državo. To je bila Leninova teorija imperializma. Mislim, ki se je da ogovarjati na množici ravni. Drugač, teoretsko je pa utemeljeno, no, da vse mi da malo več dignitete, tako da pač prihaja do procesa akumulacije kapitala, ki se vedno bolj koncentrira in centralizira v rokah vedno ožje skupine ljudi, vladajočih slojev, ki tudi pač z akumuliranjem te mase kapitala njena profitabilnost pada in vladajoči sloji, kapitalisti, morajo iskati vedno nove prilike za to, kam investirati ta denar, kakor enostavno ni prostora v njihovih nacionalnih gospodarstvih. In to je točka, na kateri imperialistična politika neha izvažati samo surovine, ampak tudi kapital v nerazvite države in na ta način jih podreja in sebi, pri sebi reproducira ta krog akumuliranja bogatstva, ki se potem še vedno, vedno bolj koncentrira. In potem imamo tukaj še to sprego kapitalistov in bank in državnih politik in to skratka vse skupaj je pač ena ogromna teorija imperializma. Ne vem, tako, na empirični ravni, mislim, večina teh investicij že v Leninovem času je potovala v resnici v države centra, ne, ki predvidoma tudi imajo iste težave s profitabilnostjo zaradi nasičenosti in koncentracije kapitala. Ni to šlo v kolonijo, ne? To je že v Leninovem času veljalo. Konc koncev, mislim, kapitalski presežki so vedno obstajali. Konc koncev za to Kolumb, za to odkritje morske poti v Ameriko, za to manufakture. V tem smislu, pač kadarkoliko imaš presežke kapitala, lahko govorimo o imperialistični državni politiki, v okviru zmožnosti posamične države. Ne? Leninova teza, da je ta zadeva prišla na tega tipping pointa, da lahko govorimo o posebnem stadiju, ki sledi Marksovemu stadiju kapitalizma, je pač tukaj šla predaleč, kar se je nekako potem, če ne drugačne empirične ravne pokazalo. Mislim, pa treba še to mogoče povedati, mislim, to ni bila tako zelo levičarska teorija, te sorte imperializma. Mislim, to so govorili tudi, da vem, Hobson, Hilfer Dinger, dajmo še štet kot levičarja, Schumpeter, recimo,
Torsten Veblen in tako naprej. Pač, vsi so govorili o koncentraciji kapitala v rokah vedno ožje skupine ljudi. Ne? Znotraj pač te nemške socialdemokracije mogoče bi lahko omenili še Rosa Luxemburg in pa Hilferdinga. Zdaj, teorija Rosa Luxemburg je bolj sofisticirana, ne? V smislu, v katerem je bila Rosa pač je govorila, da ni poanta v akumulaciji bogatstva. Pač, zato, ker bogatstvo je treba potem še realizirati, ko vsakeč imamo plajati. Ne? In to je tista stvar, ki povzroča težave. In povzroča te težave konstantno. Pač, v tem smislu je Rosa Luxemburg prednica te zadeve, ki ne bojo, kako jo prevesti. Under consumptionism. Pač, Rosa Luxemburg je zagovarjala to, da zato, da kapitalist ima dobiček iz naslova presežne vrednosti, mora plačevati delavca manj, kot kar ta pač, mora ga renumerirati v manjši količini, kot kar je pač na koncu bogatstva, ki bi ga bil delavec sposoben kupiti. Ne? To je nekako ta strukturni razlog, porozi, zakaj mora tudi zunaj dobe, tako naj imperialne dobe, se kapital širiti onkraj meja pač lastne nacionalne ekonomije. Zato, ker znotraj te lastne nacionalne ekonomije pač so delavci premalo plačeni, zato je pač pokupili vse, kar mora biti ponovno realizirano. Hilferding je pač začetnik tega, kar v kontekstu teorije imperializma, pač tega, kar znamo danes kot študije financializacije. Ne. Pa mi grede, njegov politični sklep je bil drugačen, da pač imperializem ni vedno bolj nestabilen, da je pravzaprav koncentracija kapitala ga vedno bolj strukturira. Ne. In to je, ampak skratka, je pa originalen Hilferdingov prispevek teorije imperializma, da pač je prepoznal to, da gre kapital skozi te različne valove, v katerih pač za različne cikle, od katerih vedno bolj potem investira v finančni kapital. Ne? Ok, in slednjič, no, še ta stvar, ki je pozitivna pri teorijah imperializma v tej katastrofični dobi prve svetovne vojne in gospodarske krize. V imenu take teorije, pač te politiki, Rosa Luxemburg in Lenin in tako naprej, so zavrnili glasovanje za vojne kredite, kar marsikatera socialdemokratska stranka v Evropi ni naredila. Ok, to je skratka prvi stadij teorij države. Ki pač teoretsko utemeljuje stvari na ravni katastrofičnosti zgodovine, kakršna se je odvijala v tem času. Potem se pa zgodi ena presenetljiva reč, kapitalizem ni propadel. In to je zdaj točka, v kateri država prvič resneje vstopa, tudi kot pač agent sui generis v pač teorije kapitalizma in kapitalistične države. Ne? Na začetku sem rekel, na eni strani država kot enota analiza in na drugi strani pač tisto, kar je zunaj države kot enota analiza in tisto, kar je znotraj države kot enota analiza. Mislim, da vsa ta zgodovina pač Marksa pa do prvih teorij imperializma je bolj kot ne čas, ko smo se ukvarjali s tudi v enoti analize, ki se je reče znotraj države. Ne? In tukaj je pa prvič, da se začne ukvarjati tudi z državo, ne samo kot s posledico, ampak tudi z agentom, iz katerega vela izpeljivati razloge, zakaj se stvari odvijajo tudi vse. Vprašanje je bilo v bistvu čisto preprosto. Zakaj kapitalizem, koliko bi se na katastrofam, ni propadil? In odgovor je bil ravno država. Razvil se je tako imenovane državno monopolne teorije kapitalizma, ki so v osnovi trdili, da čeprav kapitalizem se približuje svoji zaključni fazi, je država tista, ki umetno podaljšuje
njegovo življenjsko dobo. In to je nekaj, kar se bolj in bolj ponavlja v vedno večjih merah. In kar državna monopolna teorija kapitalizma prevzame teh zgodnih teorij kapitalizma, še vedno ta poudarek imperializma je ta poudarek na tem, kako je kapital ratuje nasičen in izgublja prvih mesta, kjer je lahko profitabilen. In državna monopolna teorija kapitalizma je pa tista, ki poudarja, da je pravzaprav država tista, ki mora potem prevzemati ta mesta, fill in the blanks. Ne? In vedno bolj, ko država prevzema ta mesta, vedno bolj, tako pravijo državno monopolne teorije kapitalizma, njene interesi države začenjajo vse upadati z interese kapitala. Do točke, ko pravzaprav postanejo eno in isto. Državno monopolne teorije kapitalizma so teorije, ki enačijo državo in kapital. In to je pravzaprav komunizem po drugi svetovni vojni, ki po eni strani pravi, država je kapitalistična, treba jo razrušiti, in na drugi strani, ko enkrat prevzamemo državo, lahko razglasimo delovsko državo, in pravzaprav to je to, kar pač Sovjetska unija in drugi režimi so potem tudi počeli. Zdaj, na drugi strani, po drugi svetovni vojni, imamo obraten pristop, ki namesto da popolnoma enači državo in kapital, jo pravzaprav najbolj dosledno, mislim, popolnoma dosledno ločuje. In te sorte teorije kapitalistične države so pravzaprav teorije, ki so bile blizu socialdemokratom svoje dobe. Zato, ki lahko socialdemokratom zopet očitamo to, kar smo očitali njihovim predhodnikom tam okoli leta 1914, je sicer, da vzamejo status quo kot naturalizirano izhodišče. Države in trg sta dve ločeni zadevi in naš politični sklep je ta, je optimističen. Ne? Lahko verjamemo v redistributivne učinke političnih akcij. Ne? Seveda pač mislim, svet ni idealen, še vedno obstajajo tukaj razredne nasprotja, ampak ta nasprotja so rešljiva z davki in podobnimi transakcijami. Ne? In pač ta politični sklep skratka teoretsko izvira iz doslednega ločevanja med sfero produkcije in sfero cirkulacije, oziroma med državno in trgom, ki se dojema kot dve ločeni zadevi. In zdaj, mislim, tudi znotraj socialne demokracije so bili različni tokovi. Ne? Mislim, na en stran levo socialna demokracija je pač menila, da je ta socializacija proizvodnje in reguliranje gospodarstva. Pa govorimo o gospodarstvu po drugi svetovni vojni, ne? Keynesovstvo, Fordizem, regulacija in tako naprej. Da pač te stvari dejansko omogočajo prehodi iz kapitalizma in pač plani, ki so jih delali, so bili drzni. V prvi vrsti mislim tudi Majdan, na Švedskem recimo. Ne? Desna socialna demokracija recimo prav, da pač, dobro, mislim, nadzor nad trgom pomeni, da vprašanje lastništva je pravzaprav irelevantno in lahko pustimo kapitaliste na miru, ker bomo lahko vse stvari pač uredili na nivoju državnih politik. Ne? In konc koncev tudi, mislim, komunizem, ki je bil v toku pač medvojne dobe izgnan iz prvega sveta in pregnan na tretji svet, hočem reči, dokler med tem, ko so Lenin in Kautsky in ostali verjeli, da bo Nemčija tista, ki bo vodila revolucijo, se to ni zgodilo, ampak se stvar zgodila na periferiji prvega sveta, torej v Rusiji. Je bil skozi nadaljne desetletja pač komunizem pregnan v tretji svet, kjer je vodil protikolonialni revolucionarni gibanja in njihov nazor tam je bil pravzaprav enak. Pač gradimo države, gradimo ekonomije in to je
in to so delali komunisti sami kot močna vplivna politična gibanja v koaliciji z recimo meščanskimi politiki in pravzaprav delali nekaj, kar ni bilo več nekaj baš revolucionarnega in to, kar danes poznamo kot Kitajsko, ki je še vedno pristaja na komunistično ideologijo, ampak po drugi strani ne je nič baš komunističnega, je nekako rezultat ravno tega in to nekako dojemam tudi kot te sorte teoretske nazore o tem, kaj pač lahko država počne in kaj ne. Ok, to sem skratka probal nehiter povzeti te različne nazore, ki jih vse še nekako lahko dojemamo, uvrščamo v ta dolgi lok svetovno-nazorskega marksizma, ki se navezuje na Marksa bolj po barvi kot po teoriji, če lahko tako rečem. Resnič je kar nekaj cajta govorim, no, se pravičujem, ampak kar mislim, da bi lahko pač čisto na kratko še povedal, je, kaj sem bil potem naprej trajektorije teorije države, kar mislim, da so bili bolj koherentni, ampak niso več tako zelo direktno poanta mojega predavanja. Mislim, te prodajni socialdemokrati in dogmatični ostareli komunisti 50-ih in 60-ih in njihove teorije države, to je nekaj, kar pač skozi desetletja in generacije pač postajalo vedno manj zadovoljivo. Ne? Mogoče lahko omenim Jessa, Paniča, ki je bil tukaj pred parimi tedni, in kako on opisuje to zadevo. Ne? V eno članku, ki je čisti iz prve svoje perspektive. S pojavom marksistične teorije države v 60-ih in zgodnjih 70-ih smo končno si počutili, da se premikamo od repetitivne in vedno bolj dolgočasne kritike, dolgočasne zato, ker je bila tako lahka, k nečemu, kar je bilo novo, mnogo bolj sofisticirano, mnogo boljša oblika študiranja politike. Čutili smo, da skozi branje, in tukaj ima zdaj na vrhu par imen Milibanda, Bulancasa in O'Connorja, letih 1969 do 1973, da ne samo, da smo omejeni na to, da smo kritiki, ki samo negiramo staro, ampak da smo začutili to, da je možno, da se vržemo v razvijanje alternativne in boljše teorije, da oblikujemo novo konceptualno orodje v ta namen. To je bil zelo navdušujoč občutek. Ne? Tako nekako opisuje Panič to dobo. In pač gre za eno dobo, ki pravzaprav mislim, da se začne v Nemčiji. Zakaj v Nemčiji? Sta mogoče... Ok, prvi razlog, ki mogoče zveni banalen, ampak ni. Nemški jezik, nemško jezikokulturno okolje ima dostop do Marksa in Hegla in njihovih obskurnejših in poznanih del bistveno hitrej, kot preostali jeziki in brez uredniških posegov, prevajalskih težav in drobnih stvari. Zdaj kot drugo, v Nemčiji ni bilo močnega organiziranega političnega gibanja v tem cajtu. Eno pravzaprav je bilo, sem mu rekel, vzhodno-nemška država, ki pa je bila tata dogmatična in velik deterrent temu, da bi se ukvarjal z levičarsko, da bi se glasno ukvarjal z pač, komunizmom in marksistom na Zahodu, kar je ostajal na Zahodu levičarskega, onkraj tega se pa potem pač Bade Meinhof in Rote Cele in tako naprej, teroristične akcije, stvari skratka, ki niso imeli baš najbolj pač pozitivnega vpliva na organiziranje nekega širšega političnega gibanja. Skratka, Nemčija je zelo hermetično intelektualno okolje, v katerem ni tih skušnjav k banalizaciji teorije. Ne? In iz tega se razvija zelo sofisticirana teorija, vzdolž kategorij, ki sem jih probil v srednjem delu svega predavanja opisovati, ampak nekako tudi dosti ostane v teh krogih. Naslednji korak je, ko preko Samofeja pa Hirša se premakne še na britansko otočje.
Zdaj, tam doseže precej, mislim, tam je stvar zanimivejše v tem smislu, ker v 70-ih v Veliki Britaniji so obstajala dobro organizirana politična gibanja, tudi za tradicijo tega, da to, kar napišeš, ne bi bilo razumljivo za pač navadnega dela. In to so stvari, ki jih je zelo zanimivo obrati v tem času. In upam, da je v nadaljevanju letnika pač bomo odpustili na par predavateljev, ki bodo pač v teh stvarih, ki so v teh stvarih tudi pisali, ne, kot kako jaz sem obral. Ampak skratka, tukaj je ta moment, ko pride do tega, ponovnega produktivnega zlitja politike in teorije, ki pa potem zelo hitro tudi propade. To je pač, mislim, najverjetno, kako, ne vem, tam nekje od začetka 70-ih, kako teorija države dobi ta svoj zalet in potem tam nekje najkasneje do leta 85 popolnoma zgine iz zemljevida tega, kaj je bilo pač fashionable po akademskih kuluarjih. In to je, mislim, dosti neposredno vezano s političnimi dogodki svojega dne. Rudarski štrajki in Thatcher in propad Council of Socialism in tako dalje. Kar potem ostane, in to bom zdaj resno še pač po eno poved porabo, po koncu, potem, ko se je glavnila levica nehala ukvarjati z teorijo države, sledi ta velika ofenziva francoske intelektualne misli, Deleuze, Camus, Guattari in tako naprej, ki se ukvarjajo s konceptom moči, ampak moči na način disperzije moči deteritorializacije, nečesa bistveno koncentriranega, kot je vprašanje države. Ne? Na drugi strani, kar se v 80-ih začne bistveno bolj konstituirati, so pač politološke družbene vede, ki je še en primer tega, kar sem že dvakrat danes omenil, to je naturalizacija statusa quo. In ta status quo je pač zdaj država v zgodnih dnevih evropskih integracij, in politologija, kakšno imamo danes, in potem pač globalizacija, s katero se začne ukvarjati in tako naprej. To so vse stvari, ki sledijo iz tega konjunkturnega momenta. Skratka, med francoskimi filozofi in anglosaškimi politologi zmanjka prostor za teorijo države najkasneje nekaj sredi 80-ih. In nekako moja poanta je bila ta, da pač je ta stvar zvezana pač za političnimi dogodki svojega dne. In na koncu mogoče sem še dve opaski. Na en stran, vsakečko teorija in politika se zvežeta, obstaja ta tendenca k banalizaciji stvari. In v tem smislu teorija je pomembna zadeva. Ne, ne zato, ker bi lahko napisala blueprint, kako pač spremeniti družbo, ampak v smislu preventivne funkcije. Ne. In to je tudi, mislim, da nauk, ko ga je vela tudi še za danes pač ohraniti. Mislim, da pač kjerakoli levičarska stranka, ki bi karkoli probala, bi se soočala z na en stran zelo veliko volilno nepotrpežljivostjo. Najprej se jim verjame, da so mladi in neskorumpirani in potem pridejo na oblast. In zaradi cele plejade razlogov, ki so onkraj njihovih psiholoških lastnosti, ne morejo doseči ničesar. To je pač prvi moment tega, zakaj je teorija pomembna. Druga stvar je, da pač pri teh vedno novih ciklih ponovnega vzpostavljanja in propada levice, da pravzaprav se teoretsko obravnava tudi ta politična gibanja sama. Tako kot bi se probil skicirati, da bi se bilo treba ukvarjati z teorijami države in tako kot konc koncev pač te stvari izvirajo pač iz Marksove teorije kapitala. To pomeni ne stvari dojema, ne stvari naturalizirati,
negdje imati pač at face value in ne psihologizirati. In na koncu pač aplicirati materialno, identificirati tudi pač te materialne vzroke za to, kako pač politične stranke same ravnajo. Ker je bila nekak želja, še kar sem hotel povedati v zadnjem delu predavanja, ki se bojim, da sem zdaj že res predolg. Tako je hvala za vašo potrpežljivost. Spravo, tudi kar potrebujete roko, pa dobite besedo, kar pa nekaj časa bomo še odpovedali. Kar... Ja, jaz sem par pripomb, niso jih, ne vem, koliko relevantne, ampak to je edino, kar mi je zdaj na pamet padlo, tako da me zanima, kaj boš rekel na to. Zdaj, prvič, jaz se strinjam seveda s sabo, oziroma s tvojim povzetkom Heinrichove kritike svetovno-nazorskega marksizma in predvsem Engelsa, Kautskega, Lenina, pa pač čisto druge internacionale. Mogoče bi sam temu zadal to, s čimer se mogoče tudi skusinjaš, pa se zdaj izpustil, in to je, da vsem pa moramo biti malo bolj kritični do Marksa, vsaj do zgodnega Marksa, v smislu, da to, da, na primer, Kautski, kot si sam rekel, o njem piše kot o političnem marksistu, kar delajo marksisti še danes, to, da se ga razume Marksa kot mogoče celo nadaljevalca klasične politične ekonomije in podobno. Mislim, zato je Marks gotovo, vsaj v nemški biologiji, sveti družini pa v komunističnem manifestu zelo sam odkril, ker tam zelo nekritično prevzema Ricardovo teorijo vrednosti pa Smithovo teorijo zgodovine in od tod pridejo iz nemške ideologije, iz svete družine in komunističnega manifesta pridejo ti vulgarni marksistični, tradicionalni marksistični pojmi, kot so pojem buržoazne revolucije, to pojmovanje zgodovine kot naravnega napredovanja produktivnih sil oziroma kot konflikta med razvijajočimi se produktivnimi silami na eni strani in stagnirajočimi produkcijskimi odnosi na drugi in podobno, kot pojmovanje Marksa kot klasičnega političnega ekonomista ali pa vsaj političnega ekonomista, ne kot praviš ti kritika politične ekonomije. Tako da jaz mislim, da moramo priznati, da mnogo tega, kar piše v nemški ideologiji, kar piše v sveti družini in tudi v komunističnem manifestu, je to dosti slabo, tudi z Marksove strani, ne z Engelsove. Mi smo stavili, kot sem rekel, prevzemanje Ricardove teorije vrednosti, dokaj nekritično, in pa prevzemanje Smithove teorije zgodovine in pojma buržoazne revolucije, ki ga ima tudi direktor Smitha. No, druga stvar, druga stvar je pa to, da kljub temu pa vse, če sem te prav razumel, ti obsojaš tiste, ki razumejo Marksa kot ekonomista ali pa ki obsojaš tiste, ki mislijo, da ima Marks ekonomsko teorijo, ampak jaz mislim, da Marks absolutno ima ekonomsko teorijo, torej seveda je kritik politične ekonomije, ampak ravno skozi kritiko politične ekonomije razvije on svojo teorijo vrednosti. In se boš spomnil, da Heinrich je gotovo eden tistih marksistov, ki zelo poudarja, da Marks nima delovne teorije vrednosti, to je mimo grede spet krivda Kautskega, ampak ima pa teorijo vrednosti. Tako da, jaz mislim, da Marks je gotovo ekonomist, oziroma lahko govorimo o marksistični ekonomiji, če že ne moramo govoriti o marksistični politični ekonomiji. No, zadnja stvar pa, tretjič, kar strinja se spet z tvojo oceno marksističnih razvoja v marksističnih teorijah države in tej stagnaciji, polstoletni skoraj do stagnaciji in potem renesansi v na koncu 60-ih, 70-ih pa začetku 80-ih let. Rekel bi sam, za razliko od tebe, mogoče, če se te prav razumel, da to se v bistvu pol nadaljuje. Gotovo prije do nekakšnega zatona, vsekakor, v 80-ih pa 90-ih iz mnogo razlogov, tudi delno političnih, ki si jih že sam omenil, ampak v smislih imam vsaj analitične marksiste, kakor so John Elster, Adam Przeworski, John Romer, Gerald Cohen in podobni, ki seveda imajo mnogo svojih problemov, kot je to, da so zavezani modelom teorije racionalne izbere in nekateri tudi metodološkega individualizma in podobno, ampak vsaj jaz, no, ko berem te stvari, in to je vse iz konca 80-ih, pa potem tudi začetka 90-ih, to so izjemno sofisticirane analize, hkrati so zelo jasne, to si tudi ti izpostavil, da je nekaj, kar je
bila tegoba marksizma vse do nekje 80-ih let, ali pa vsaj 70-ih, pa še tam zelo serijosno se to nadaljuje. No, ampak jaz mislim, da v velikem pomenu besede, lih na koncu 80-ih, v 90-ih pa v 2000-ih marksizem doživi omejen, ampak v novični preporod. Deloma z Brennerjem, deloma z študenti Brennerja in s to šolo, kar se reče, politični marksizem, deloma z analitičnim marksizmom v smislu, da takrat se začne res problematizirati na eni strani obskurantizem, ki še vstaja iz Altiserjevstva in to so vsi te ljudje pridejo, pravzaprav, to so vsi bivši Altiserjevci, so tako nekak konstruktivno kritični do Altiserja, no rečemo, se odrečejo slabemu in poskušajo sofisticirati tisto, kar je bilo dobro, ampak jaz, vsaj osebno, evo, osebno sem največ pravzaprav profiteril, ko sem bral o marksizmu, deloma, ko sem bral Marksa Sanga, deloma pa, ko sem bral te razprave, tako z ozirom na kritiko te smitovske, neosmitovske, bi rekel Brenner, teorije, marksistične teorije zgodovine iz nemške ideologije, ne, pravzaprav, potem so to popularizirali Kautsky in ostali, kot tudi pojma buržoaznih revolucij, ki ga kritizira George Comminel, evo, George Comminel je študent, doktorski študent Ellen Mikesen-Zwood, kolaborantke Roberta Brennerja in potem jasno Teške, Beno Teške, 2003, The Myth of 1648, kjer imaš preporod, marksistični preporod v mednarodnem... Že tako je 70-ih v nemščini. Kako? Ta knjiga Fuzgoj. Piše še zgoj, tako, ja, v angliški provod je kasne pa že. Skratka, imaš res tako v polju mednarodnih odnosov Teške in tudi konc koncev Aleksander, Anjevas, Kaliniko, Sam Ashman in podobni, kot tudi Brenner in Budova, kot tudi v polju in predvsem v polju marksističnega zgodovinopisja, v marksistične sociologije, tudi sociologije oblasti, revolucije in podobno, se ne zdi, da ravno takrat pride do preporoda. Ti si to izpustil, mogoče delno zato, ker ni spet toliko izredno povezano z državo, izuzemši Teške pa tega, kar se dogaja v mednarodnih odnosih, ampak mogoče pa tudi zaradi česa drugega, mogoče lahko kaj glede tega komentiraš. Definitivno si je Marx v veliki meri sam kriv za ponesrečene interpretacije, ampak kot sem probil na začetku predala, jaz sem dost proponent te razlike med mladim in starim Marksom. Mogoče ne na ta način radikalne cezure, znanosti, ideologije, tako naprej, pa pač tukaj je definitivno nek za definitivno neverjeten kvalitativni napredek, ki pride za pač kapital. In mislim, ta stvar v nekem smislu je malo pač ni vse od intelektualcev samih odvisnih, kako jih bodo interpretirali in kdaj in zakaj. Ne? Pač, ko sem šel po te letnice izvora knjig, sem hotel povedati ravno to, da pač Marks je bil populariziran na način, ki je šel v veliki meri mimo njegovih najbolj temeljnih in ključnih del v smislu metodologije, kakšno je pri njemu najbolj produktivno. Pač, komunistični manifest je najbolj brana knjiga, oziroma druga najbolj izdana knjiga, ne kapitalo. Mislim, kar nas ne čude, da je gres. Pač, mislim, obstaja ogromen razkorak v tem, kako se ga interpretirali in mislim, da to ima več veze pač, z Engelsom in Kautskim in Leninem, kako z Marksom samim. Ne. Sam se je kriv, ampak je napredoval, kaj je največe. Draž se pa strinjam, ne. Tvoje drugo vprašanje je bilo... Marx ekonomist. Ja, pardon. Nesporno je Marx tudi ekonomist, ampak pač... Poanta, ko sem jaz hotel narediti, je, pač, da obstaja razlika med ekonomistom, ki čigar sklep je neposredno se izpeljuje iz pač empirije svojega dne in potem zdaj v nekem trenutku stvar... Mislim, bolj za Luksemburg je recimo primer teorije, ki
ki je po svoji interni koherentnosti sicer popolnoma stoji, ampak pač je vse en tok navezan pač na empirijo samo, da je enostavno, ko pač se njene napovedi ne realizirajo enostavno, nimaš drugega za reči, kakor enostavno očitno se je motila. Ne? Marks, po drugi strani v tem smislu, mislim, da ni bil empiričen historičen zgodovina. Res. Mislim, da kapital je bolj logično kot historično delo. Pač, Marksov nazor do zgodovine bi povzel nekako tako. Pač, ok, ja, mislim, zato da razložiš sedanjost, rabiš kupiti po preteklosti, ne? Ampak po drugi strani, zato da pač greš v preteklost, mislim, preteklosti je velik, rabiš najprej zastaviti strukturo, zato da sploh veš, kaj iskati. Kapital je v tem smislu ni zgodovinsko delo in bastardizacija Marksa in tukaj definitivno tudi kapitala je ta, da se razumije to kot historično delo. Pač premalo so Hegla brala, kaj, oziroma, to sem tega sem tudi razkrivil, ampak pač kot iz sekundarne literature razumem, pač kar Marks potegne od Hegla je ta metoda postopnih krogov logičnega izpeljevanja stvari. Ne? So tudi dialektične metode v resnici. In mislim, ljudje, ki so prišli braniti Marksa, so pa te njegove posamične kroge izpeljave iz abstraktnega k konkretnemu razumeli kot zgodovinske epohe in potem napovedali še naslednjo zgodovinsko epoho. V tem smislu sem napadil Marksa kot ekonomista, ki ne bi se ukvarjal z ekonomijo, z zgodovino in z empirijo. In to je spet nekaj, kar pač je bolj napačno branje Marksa s temi njegovih samooklicanih naslednikov. Ker tukaj mislim, da Marks je bil koherentno, tukaj imam je zapustil koherentno metodo, ki pa pač ni bila aplicirana na teorijo države. To pa je jasno. In tretja zadeva, kar se tiče, jaz mislim, da bi lahko ločevali tri nivoje. Eno je token marksizem. Pač, tukaj sem dosti optimističen, no, mislim. Imamo le internet, imamo dovolj institucij. To recimo Heinrich, nekaterega sem se skliceval, ko recimo ta njegov pač, zadnji članek, kar se tiče padanja profitne mere, ne? Ko v pač dveh mesecih na to dobiš en kup izjemnih kritik, ne? Ki sploh več ne rabeš pač tega academic peer-reviewed journal. Ne? Mislim, internet je dober substitut za journale pa za akademska mesta. Ne? V tem smislu se še danes zelo produktivne, zelo fascinantne stvari razvijajo in to je nekaj, kar stoji in je stalo tudi v 90-ih, ravno z temi Brennerji in podobno. Ne? Med tem, kar pa ta akademski establishment, no, pa se mislim konc koncev imeti marksista je pač ta prestižna stvar in marsikatero od teh marksistov je tudi dober. To je pač prvi nivo. Ne? In obstaja. Če dovolj dolgo kopljaš, jih boš našel. Drugi nivo je, kdaj neke stvari ratajo fashionable, tudi v akademskem mainstreamu. Na tukaj Brenner že odpade. Brenner je pol svoje karijere preživel v pregovarjanju z Wallersteini in podobno. Te ljudje so že bistveno bolj poznani od njega, pa tudi to je zdaj že, mislim, to je popularno zdaj v Sloveniji. Ne? Skratka, Panič recimo, imel sem še par citatov, pač, kako on to iz tega prvosebnega pogleda razlaga. V 60-ih si ti dejansko dobil pozitivne revjuje iz mainstreamovskih publikacij za svojo marksistično teorijo države. In je rekel sicer, ok, dokler si le, ne vem, Kulanca sa pa Milibanda, pa te ljudi, lepo politično korektno poimenoval za neo marksiste in ne razlagal tem, da so te ljudje komunisti, so te stvari dejansko prihajale v mainstreamovske politične journale in tako naprej. In to je dejansko neko kratko obdobje 60-ih
90-ih in začetku 70-ih na ta način potekal, vse v Kanadi, ampak jaz bi rekel kar v anglosaškem svetu. Potem pa zelo hitro pade in mislim, da pade usporedno s tem, ko pride do prominence te neinstitucionalistični pristopi pa politologija kot pač proper veda in tako naprej. Tako da na tem drugem nivoju mislim, da tvoj optimizem in odrešenje je bistveno manj prodorno. In tretji nivo je pa nivo političnih implikacij zadev. No, smo, kjer smo, I guess. Jaz mislim, da intelektualna zgodovina ne poteka tako, da obstaja tam nek boj idej in potem ta slabe se zavrže, ta dobre pa postanejo znane. Mislim, do neke mere mogoče, ampak ne. To je čisto preveč optimistično gledanje na intelektualno zgodovino. Kaj bo pertinentno za intelektualce in kaj od tega, kar intelektualci pišejo, bo širša družba pripoznala kot zanimivo, je stvar pač je bolj občih dogajanj. In mislim, tukaj pa je pol vprašanja, obstaja tam neka organizirano delovsko gibanje, ki je tik pred tem prevzelo oblast ali ne. In to je potem tudi generator produktivne politične teorije lahko, na eni strani, na drugi strani pač ta varnostna bremza, da stvari ne grejo prehiter po zlu, kot so šle že toliko krat v zgodovini. To je pa nekaj, kar mislim, da pač je na zadnje bilo v Veliki Britaniji nekje do recimo še v 80-ih prisotno, takrat dalje pa ne. In tudi je pa to nekak ta zadeva, ki sem hotel v tem današnjem predavanju naslikati. Kot rečeno, sem bil predolg, ampak pač težko je hkrati slikati teoretski in politični itinerar stoletne zgodovine. Ampak moja poanta je bila pač ta, da mislim, obstaja tukaj neki prepleti med temi zgodovinami in neki vzorci, kako se te stvari pač razvijajo. In zadnja poanta je ta, da rabimo ponovno teorijo države, zato da zaženemo še enega teh ciklov. Dragana, še prišla vprašanje, komentar na Sašo. Torej, da če govorimo o tem, to, kaj se je rekel, nemška ideologija, mora biti natančna. Težko je malo se odgovoriti za nekaj, kar je nastalo 1932. Z nekih zapiskov, ki sta jih Marx in Engels vrgla v predal, na katere pozabila in jih Marx enkrat omeni kot neke manuskripte, na katerih je nekoč delal in jih je potem predal gluzajoče kritiki Miši. In ker sploh ni jasno, kaj so tisti deli. Mislim, za drugi in tretji del verjetno že je, za prvi del pa je zelo verjetno bil pač rezidual tistega, kaj iz druge in tretjega dela ni pasno. Mislim, se pozna, pač za nič je, ja. Zato tudi veljalo predavljen se njima ni zdelo relevantno tega sploh mnenjati ali pa objavljati, potem pa res ne iskati založnika. Tako da bi rekel, da je ta nemška ideologija isti projekt kot ta od Kautskega, pač poiskati neko ideološko ali pa neko formulaično, dogmatično podlago za tako imenovano to materialistično razumevanje zgodovine, ki je pa ja, iskanje nekih učbeniških formul za nazaj konstruiranje Marksa. Čeprav ja, za manifest se lahko strinjam, ampak je pa spet turistični tekst. Relativno na hitro narejen in iz tedna v teden na novo napisam v skladu s tem, kaj se je dogajalo, na kjerih barikadah po Evropi. Vse to je, mislim, idealno tipska teoretska izpeljava na en stran, pa pač konkreten političen happening. Zato je konstantno se potem pač narobe razumeva.